se ta proces delovnega toka dogaja najbolj polnokrvno, se v bistvu nekako počutim doma. Dvajset let po upokojitvi sem res še najmanj vsak teden tukaj na inštitutu. To je moj drugi dom, kar je bil že od nekdaj. In še zmeraj, danes po tolikih letih, me še zmeraj zanima vsak fosil, ki je najden, vsaj iz moje ožje stroke. Pride kakšna ideja, pride vizija, slišiš nekaj, vidiš nekaj in potem kar ne moreš nehati. Ker začneš o nečem razmišljati in seveda, tako kot sicer znanstveno delo, to ni 8 ur ali pa od do. Seveda imamo prekinitve, pride sestank, pride kdo na obisk, ampak v ozadju se še vedno to dogaja. Ja, ko si noter, je super fajn, ne? Pa si ponovadi malo tako zmatrana, ne? Tisto, okej, že cel dan nisem nič jedla, treba kaj jesti. Ampak ko si noter, je pa tisto, ja, nek fokus, pa tisti vzziv, ja, mogoče nekaj res tudi kot neka igra. Ko imaš nek cilj pred sabo in pač usmeriš vse svoje moči, da prideš do tega cilja. Jaz sem tako, cel ta broadcast, uživo delati z nekom, pa pač muzika in da to vrtiš, pa da se, pa v bistvu tle imam ful svobode, da se lahko špilam pač z raznimi stvarmi in tako, ne vem. Pač cela ta stvar mi je fajna, ne morem dati prsta na en knof, pa reči, tam je najboljši. Včasih se nič ne zgodi, včasih pa ponavadi, ko je deadline blizu, se bolj odpre. Je pa tako v valovih, no. Mislim, recimo najprej si poskušam narediti čas, da bi lahko delala, potem, ko si ga naredim, končno je ponavadi tista blokada, ne, da si pred belim listom. Potem, ko enkrat stečejo, pol je pa fajn. Pridejo kakšni rezultati, pridejo sodelovanja, slučajno prebereš nekaj, kar je povezano s tem, kar potrebuješ. V računalništvu pač tudi ustvariš nekaj, sprogramiraš, narediš, sprobaš, pogledaš in te kar nese. Včasih se je težko ustaviti, včasih se ustavi toliko samo od sebe in potem se je potrebno potruditi, da se nadaljuje, ampak je v veliki meri se dogaja, kot da ne bi imeli vpliv na to. Pozabim na kosilo, me kličejo, le, kosilo se ti hladi na mizi, čak malo še, sam to skripto še poženem, sam to še rabim. Tako da ja, se dogaja redno. Meni je všeč ta dinamika tega dela, da se stvari spreminjajo, da so vedno drugačne, da se skozi nekaj dogaja. To je tako, se mi zdi res paše. So pa leti, ki ti ostanejo v spominu. To so, ne vem, kakšni lepi approachi v kakšnih lepih krajih, lepi prizori zjutraj, ko še vsi spijo, pa si ti tle kje nad Alpami, pa čisto sveže zasnežene. Tako so lepi momenti. Rečemo temu, da sploh ne rabim kave, da sem naspidirana. Dejansko mi da neko energijo, neko zadovoljstvo, tako da ko je konec dneva, rečem, ok, danes je bil pa dober dan, da smo to naredili, to smo se odločili. Te rezultate smo dobili, super nam gre, ne vem, raste ali pa joj, jutri moram to narediti, ker moram videti, zakaj te stvari ne grejo tako, kot smo si jih zamislili. V glavnem, obe plati spoznavam. Ko sem delala na doktoratu, sem imela dejansko s tem problem, da sem pozabila vstati od računalnika in jesti. In potem sem zvečer bila lačna, utrujena in mi ni bilo jasno, zakaj se ne morem skoncentrirati. Ker sem bila noter, ker ne priporočam sicer. Je lepo, ampak mislim, da je vseeno potrebno neko zdravo ravnovesje ohranjati. In tudi kdaj ven iti pa pogledati malo naravo, ne samo računalnik. Gre za neko stanje zavesti, kjer si v bistvu zelo pozoren na vse, kar se dogaja
okoli tebe v bistvu vse, kar slišiš, kar prebereš, kar vsi čuti so nekako vklopljeni. Hkrati je prisotna tudi zelo v tem delovnem toku intuicija in to je v bistvu tisti dober občutek, kjer v tem lateralnem razmišljanju prideš na zelo veliko nekih miselnih, ideoloških, čustvenih križišč. Pač kot študentka na akademiji, v glavnem sem te najbolj negativne stvari doživljala, hkrati pa moram reči, da sem imela profesorja, ki pa me je ves čas podpiral in mi je tako nekako razlagal, ja, veš, v življenju je treba biti maratonec, ne šprinter, naj te ena taka stvar ne potre, moraš iti naprej, moraš verjeti, saj bo in tako, ne. Namenoma sem nekako zbrisala iz spomina te stvari, ki jih nočem energije v življenju izgubljati za to, da bi te stvari pestovala, no. Bilo je tudi, ko sem bila asistentka, stažistka na akademiji, pa je potem moj mentor umrl in so se potem tudi dosti grde in neprijetne stvari dogajale. Samo v tem primeru težko rečem, ali je bilo to zato, ker sem ženska, ali je bilo to zato, ker sem bila nekako varovanca ali predviden naslednik profesorja, ki ga drugi niso marali, ali je bilo skupek obojega, ali je bilo še kaj tretjega. Pri nas, ker je majhen prostor, dobiš neko etiketo in potem lahko narediš ne vem kaj, pa se mnenje o tebi ne bo spremenilo. Pri meni so tehnologije zelo preplete z vsem, kar pač počnem. Ali je to pač profesionalno, ali potem za sprostitev. Ampak je pa pač, ne smemo pozabiti, da je na koncu le neko orodje, s pomočjo katerega pridemo do nekega cilja, ki ga imamo. Pa bodi si to nekaj narediti, ali ne vem, spoznati nove ljudi, komunicirati, karkoli. Zame je predvsem orodje, skozi katerega lahko izražam neke bolj ali manj abstraktne ideje, mogoče vprašanja, zamisli, bi to bilo možno na ta način realizirati. Potem se s pomočjo tehnologije realizira, preveri, opiše, predstavi, skomunicira. Tako da v različnih fazah je pač, jaz sem v računalništvu, umetna inteligenca, analiza podatkov in je nepredstavljivo, da delamo brez tehnologije. Včasih sem ful tak, da sam čutim to. Tudi na mašine se jaz ful nekaj ne spoznam, jaz pač so mi sam fajne, tako, všeč so mi. Ni pa zdaj, da bi poznala, ful se spoznala na vse te kable, ki so noter, pa tako. Pač sam fajn mi je to delati. Ja, tako, jaz sem v bistvu že, ko sem bila na srednji šoli, sem vzporedno delala naravoslovno pa glasbeno. Tako da je ta naravoslovni element skozi že nekako prisoten. Takrat so moji kolegi se veliko s temi prvimi računalniki ukvarjali, ki so še imeli kasete pa tako naprej, no skratka. Sem tudi tak mal geek, ne vem, brez pametnega telefona, pa ne vem, vseh teh stvari si sploh ne znam predstavljati življenja, ne. Pride pa tak čas, da komaj čakam, glej, prišla je nova naprava, jaz bi to sprobala, ne. Prišla je, ne vem, ta spletna tehnologija, ona spletna tehnologija, vsi kar naenkrat uporabljajo, kar naenkrat je nek baz na internetu, dajmo to sprobati, dajmo pogledati, če se to da uporabiti, ja, skozi tem, ne. Mislim, če bi se znašla na samotnem otoku, bi verjetno tudi kaj brez tehnologije naredila, ampak če je pri roki, pač seveda se uporablja.
da res se kar z letalom zliješ, ne? To takrat, ko si v dobri taki letalski formi in se ti zdi, da si, mislim, že ko se usedeš, se ti zdi, da si kot del tega, no, tako, ne vem, ne znam opisati, tako kot svinčnik, ki ti leži v roki. Zdaj se skozi dojemam računalništvo ne kot računalništvo mora biti samo sebi namen. Ne. Računalništvo je v bistvu podpora vsemu ostalim temu, da imaš neko orodje, da narediš neko stvar, da realiziraš idejo, pa naj bo to art projekt, naj bo to neka spletna aplikacija, naj bo to, ne vem, košček programa, ki bo peljal robotka po labirintu, ne. To je sam support. Spoštujem vsako tehnološko delo, vsak izdelek in vsak napredek. In danes je recimo za isti rezultat mogoče manj ročnega dela, manj napora. Je pa ravno tako pomembno, da človek te nove pridobitve pozna, da jih zna izkoristiti. Tako da meni prav nič ne pomaga, če imamo nove računalnike, pa ne vem kaj, če ne znam z njim delati. Ne? Tako da se je na vsak način s temi tehnološkimi pridobitvami nujno seznanjati. In mladi rod naj to le počne. Samo pri tem naj ne pozabi, da se vse skupaj vseeno dela za človeka. Za njega delamo, za nas, za našo srečo. Prvi dan na faksu, na računalništvu. Rajš ne bom povedala, kdo pač, nekdo malo više na položaju, ki nas je prišel pozdraviti, je rekel nekaj v tem kontekstu, da punce, itak ne boste naredili tega študija, ker je pretežek, veste, lahko kvečemo tajnice. Fantje pa pri vas, pa tudi verjetno več kot pol vas ne bo prišlo čez, ne. Sem smislila, tajnice? Ne boš, ne boš. To je challenge za mene in vzela sem osebno in sem prišla tako daleč, da sem bila na koncu najboljša v razredu. No in potem se je odnos te osebe, ki je to izrekla, tudi spremenil. Se je tudi drugače obnašal, recimo, do mene. Sem pokazala, še potem, kasneje, ko smo bili tudi sodelavci, da je pa treba spoštovati človeka, ne glede na to, ker ga spola je, ne, ker nisem to osebno zamerila tej osebi, ampak sem to vzela res kot izziv, da pokažem, da se moti. Samo to sem hotela pokazati. Tako zelo praktično to pomeni, da me vedno ponovadi v pisarni zebe, ker sem pač edina punca v ekipi in nekako samo mene zebe. Pozitivno je pa to, recimo, da na tehnoloških dogodkih pa ni vrste pred ženskim WC-jem kot kjerkoli drugje. Vsekakor pač me nekako preseneča in nekako tudi frustrira to, da sedaj, ko tehnologija postaja vse pomembnejša, da sem še vedno pač ena od redkih žensk v dvorani na vseh tehnoloških dogodkih, tudi pač edina ženska v ekipi. Tako da se mi zdi, da pač glede na to, da tehnologija postaja vse bolj pomembna in obvladuje vse
več področji naših življenj, se mi zdi, da bi potrebovali več žensk, še zato, da bi imeli pač malo bolj uravnotežen pogled na svet. Rekla bi, da različni ljudje imamo različne poglede in je zelo pomembno to kombinirati. Tako spol kot kultura različna vzgoja. Ne? Se pravi, spol je en od komponent, je pa moje opažanje, da je dinamika dela v skupini seveda različna in zdaj v računalništvu pogosto imamo več moških kot žensk. Ne? In tle pač pomembno nekako malo to ravnovesje pripeljati, zato da imamo seveda na koncu več različnih pogledov, več idej, vsi smo na boljšem. Ne? Takrat, ko treba kakšne stvari reševati, ne, ženske, sploh v večinski moški družbi, ne, nismo tako konfliktne, pa ne gremo mogoče tokrat na nož, poskušamo najti neko rešitev, ki bi bila dovolj dobra za vse, ali pa ponavadi nimamo toliko velikega egota, ki bi klešal z drugim egotom. Ne. Druga stvar takšna je, da smo mogoče malo bolj uvidevne. Tukaj se skušamo spoštovati, ne glede na to, kakšnega spola si, ampak važno je, v bistvu, kaj počneš, na kak način to počneš. Punce učimo, fante malo lepše se obnašati. Tako reči. Kar jaz doživljam kot ženske kvalitete, je ena taka kvaliteta, ki jo prineseš še iz vlog družinskih, na nek način podpiranje ideje ali pa podpiranje sodelovanja, podpiranje študentov, ki delajo podiplomski študij, podpiranje ustvarjalnega procesa, recimo pri vodenju, če vodiš projekt, če vodiš skupino. Ja. Tipe ful osvajam, z bebami pa ful tekmujem. Sorry. Ok, zdaj bom pa zares. Metode. Kot ženska. V bistvu je nekako tako. To je zdaj zelo, zelo odvisno od konteksta. Tako, vsak tehnik je nek posameznik in pač vsak ima svoj način dela, svoj pristop in pač smo pač vsi različni in v bistvu bolj v tem smislu je razlika. Kar je tudi fajn, zaradi tega, ker pa je program ful raznolik, ni skozi monoton. Tako da, v tem smislu. Se mi zdi, da bi morali v bistvu upoštevati to, da smo si kot ljudje različni. Ne? Da recimo med dvema moškima je lahko večja razlika kot med moškim in žensko. In, verjetno je način v tem, kako dosežeš cilj, se pravi, preko katerih korakov delaš. Ne verjamem pa, da se da v rezultatih kakršnekoli razlike videti. Drugače pa tukaj zadaj toliko enega trga dela, enega šolanja za vse, mislim, ne glede na spol, tako da res se mi zdi, da to ni stvar, ki je narejena samo za fante ali pa za punce, pač to je narejeno za ljudi.
tega, vse polno. Bo napisano, kaj je. Bom lahko že kakšno lepo latinsko ime povem. Ena stromata opora. Iz obdobja Zgornja Jura. Jaz si težko predstavljam žensko znanost ali pa moško znanost. Ne vem. Pač nekaj mora biti raziskano in ne glede na to, a si moški ali ženska, če si pripravljen, če te zanima, če rad delaš, boš pač to naredil. Mislim, tako, jaz zelo nerada posplošujem glede tega, ne vem, da smo pač ženske bolj recimo ali kaj čustvene ali kaj. To je pač zelo od posameznika odvisno. Je pa gotovo imamo pač kot ženske neke druge izkušnje v življenju, neke druge probleme in pač je prav, da smo zastopane tudi v tehnološkem svetu, ker smo tako, vsaj smo polovica prebivalstva in je to, se mi zdi malo vedno hecno, ker se pač ko nekdo načne temu ženske, skoraj tako, kot da bi govoril o neki manjšini, ampak gre pač za polovico. In če polovica prebivalstva manjka, Ko sem bila še na audiciji, pa sem bila pač, ne vem, ženska in sem ne vem zakaj kar vztrajala. Sem bila na programu kot vajenka, pa eni so že prišli skozi, jaz sem pa pol bila enkrat tako proti koncu že sem delala z enim, ki je bil že tehnik. In me pa začel neke stvari spraševati, ko sem jaz bila tako, fuck, jaz tega ne vem, ne, in sem se jaz v bistvu čist bad počutila, ker pač nisem se zadosti naučila in je bilo meni bad v smislu, da pač, ker on je bil pa tudi en izmed boljših tehnikov in sem samo hotela iti dol do šefa tehnikov in reči, da pač jaz I quit. Pa še preden sem jaz njemu karkoli rekla, pa sem tako, šef je tako rekel, da bi pač rad, da jaz delam, pa da pač se ni panike, če mi gre malo bolj počasi, pa tako in sem pa... Ne vem, pa sem pa pač ne rekla tistega, da ne bom več in sem ostala do konca in hvala je bilo to to. Ja, na področju naravoslovnih znanosti je razmerje spola prisotno, kakor sem pač jaz to opazila. In sicer, če bi tako zelo nestatistično podprto generalizirala, opažam, da je na področjih biotehnologije dejavnih zelo veliko žensk, medtem ko na področjih programiranja oziroma hardverskih tehnologij pa večinoma moški. Ni pa seveda to vedno pravilo. Rekla bi, da gre za to, da je simptom tega kulturni in sicer ta, da se punce že od majhnega nekako vzgajajo naproti humanističnim znanostim, fantje pa napram naravoslovnim znanostim. Poleg tega je nekako najverjetneje bilo v generacijah mojih vrstnikov bilo še vedno tako, da je v bistvu tudi delitev dela v gospodinjstvih bila absolutno razdeljena večinoma na moška in ženska v veliki meri. In je mogoče potem nekako bolj jasno, da se veliko več moških iz moje generacije ukvarja z nečim, kar izhaja iz nekih mehaničnih delavnic, ženske pa v bistvu z nekimi zelo kompleksnimi, sicer naravoslovnimi področji, ki pa izhajajo nekako iz kulture receptov. Ta slovenska vzgoja je taka, da ne vem, ne verjameš vase, ne zaupaš vase, ker te tudi
v povprečju nas ne vzgajajo tako. In to pa je ena stvar, ki se mi zdi pa, da jo pri letenju rabaš. Ne, moraš sam s sabo se tako pogovoriti, da veš, da lahko, da zmoreš in da je to fino. Je sicer naporno, ampak se da, ne. Ja, predvsem, kakšni ljudje pridejo, pa so malo, a ženska tehnicira, ampak ni tega ni nekaj veliko tako. Pač včasih se zgodi, da je na programu, da so same ženske, včasih je to bilo malo nemogoče, ker pač ni bilo nobene tehnice. In so pa upremljevalke in špikerke so bile, tehnice pa ni bilo, ampak odkar sem jaz ta problem rešen. Sama sem tukaj, fantov je pa nekaj čez 100. Meni je fino tukaj, je v redu, tako tudi, ne vem, rada delam s fanti. Se mi zdi, da je v življenju imaš veliko manj problemov, če je to tako. Bi si pa želela, no, da bi bilo več punc, ker se mi zdi, da vseeno je ena dinamika, je vseeno potem drugačna. Kaj je naslednji komad? Na prvi, to je dolgo. Kup pa imate še snemanje? Sam prid, telefon imaš. Ja, valjda, zdaj hoče, da greš noter. Halo? Povej. Borgezija! Borgezija, pa v Rebanu. Čez minuto in pol. Se pravi, greš čez minuto in pol noter. Večinoma se kar štekamo. Pač vsakmu je treba najti nekaj pozitivnega, da pa lahko delaš z njim, ker če ne, pač se pozna na programu in to se pač naj ne bi, no. Mogoče včasih, ko so debate bolj burne, ne, takrat se fante bolj sliši, ni pa, da me ne bi upoštevali, pa da ne bi tudi druge moje sodelavke upoštevali, recimo, ne. To ni. Ne vem, neke strašne razlike. Ne občutim, jaz se zelo fino počutim v moški družbi, tako sem navajena že. Ne vem, študirala sem računalništvo, tam smo bile punce tudi v manjšini. Tudi na dodiplomskem študiju je nekakšno razmerje, ki bi si želeli, da je malo več žensk na računalništvu. Na inštitutu v odseku za umetno inteligenco imamo približno 20% smo ženske, kar jaz mislim, da je lepo razmerje za računalništvo, za tehnične znanosti. Malo sem pogledala, v računalništvu je 17% delež žensk med doktoricam računalništva v Sloveniji, kar ustreza evropskim recimo razmeram 18%. Tako da jaz moram reči, da sem zadovoljna. Ja, v mojem delovnem okolju, se pravi na oddelku, kjer poučujem, je tako, da od 6 učiteljev sem edina ženska. Od ostalih zaposlenih je še nekaj žensk. Mislim, da so celo v večini, da imamo enega asistenta in enega knjižničarja, ostalo so ženske. Na Akademiji za glasbo poučujejo kompozicijo samo moški, ostale predmete poučujejo tudi ženske, po mojem približno pol.
se velikokrat sprašujem, zakaj nas je tako malo, ampak se mi zdi, da smo tle zelo, zelo odzadaj. Recimo zahodne države, Nemčija, Lufthansa kot njihov največji prevoznik prihaja s pilotkami že tam proti 10%. Tudi te preseneti na kontroli, ko slišiš letalske družbe, ne vem, Srednjega vzhoda s pilotkami, ki si misliš, da v arabskih deželah sploh nimajo možnosti, pa so. Tako da tudi pred leti smo imeli kar nekaj Špank tukaj na šolanju. Tako da tle smo slabi, zelo slabi. Je pa zanimivo, da se zadnja leta precej žensk vpisuje na oddelek za kompozicijo in tudi mislim, da so kar uspešne in prodorne in se tudi nekateri ukvarjajo s tehnologijo, prav tako kot moški. Tudi v tujini, da mogoče zaradi pozitivne diskriminacije, ki je že nekaj časa, predvsem v Nemčiji, prisotna, da se je recimo, ko sem jaz študirala kot študentka, sem imela nekaj takih neprijetnih izkušenj glede tega, da sem ženska, pa tudi ni bilo še niti študent toliko, kot jih je zdaj. V bistvu sva bile dve kolegici, pa ena precej starejša od naju. Pa mislim, da so bile v zgodovini še tudi, ampak ni bilo to tako nekaj zelo običajnega, medtem ko zdaj mislim, da ni to več kakšen problem, tako da se mi zdi, da je glede tega boljše zadnje čase. Ja, zdaj smo pa spet dve, v bistvu je zdaj na zadnji audiciji ena prišla skozi, tako da me malo nadomešča, ker se meni pač malo life spremeni in imam zdaj neke druge obveznosti in pol ne morem toliko tukaj biti in je fajn, da je skozi ena prisotna, da je malo red dela med tehniki. Mislim, da je 2 proti 20 tukaj v Ljubljani. Mislim, nekaj takega. No. Seveda se zgodi, še dan se zgodi, da kdo reče, kaj punce, ne, itak ste dobre, ne vem, sam za dizajn ali karkoli, ne. Ampak glede na številke, koliko nas je v Sloveniji, bi še kdo pomislil, da mogoče ima prav, ne, ampak verjetno so razlogi, kje druge, da nas je punc programerk ali pa, bom rekla, punc, ki se kakorkoli ukvarjajo s programiranjem, toliko malo. Ko sem imela otroke, 2 sina imam, takrat je pač delo malo zastalo. In pri nas smo imeli tiste napredovanja in pri enem napredovanju nisem mogla naprej, ker v tistem času nisem mogla napisati toliko člankov, kot se je zahtevalo. Ampak to sem z veseljem sprejela, niti najmanj mi ni bilo na misli, da zdaj sem pa zaradi tega prizadeta. Vsak naleti na moment, ko pa misliš, da se nikoli ne boš nikamor naprej premaknil. In v bistvu to so stvari, ki te tako izčrpujejo in če nisi res odločen, je toliko teh preizkušenj, da na teh točkah res tisti, ki niso zelo odločeni, kaj bi radi, tudi odnehajo. Je bilo nekaj takih situacij, ampak jaz
niti nisem to tako osebno jemala ali pa da bi me to prizadelo, recimo mene to na nek način vedno motiviralo. Bolj take simpatične, smešne situacije so bile, ne vem, sem prišla prvi dan v službo, v vojsko. So me vprašali, kaj bom tukaj delala, pač tle vratara, ne, sem pa nova pilotka in se smejo, haha, ne, kakšen dober štos. Pa potem čez pol ure sva mogla iti skupaj zadolžiti opremo, pa se tako 3 mesece se me izogibalo. Moj bilo še vedno nerodno, recimo, ali pa kdaj kakšen potnik, kaj tako pokomentira, ne vem, enkrat sem šla na WC, pa je rekel pač stevardesi, da, mislim, če bi pa to vedel, da pa pilotka leti, da pa ne bi kupil karte, tako razno, ne. Tako se mi zdi, da pri meni je kar veliko vlogo igralo to, da smo imeli doma vedno računalnike in računalnike je pač domov prinesla moja mama, ki je tudi vedno več šraufala, sestavljala računalnike in tako naprej. Tako da se je to meni zdelo pač nekaj čisto običajnega. Zrasla sem z računalniki še preden so bili in, tako da tudi, ko je prišel internet, sva bile z mamo med prvimi online, še ste s njimi dajala po modemi in tako naprej. In v bistvu spomnim se pač tiste izkušnje prve, ko sem šla na internet, ne, in tako našla neke informacije in tako si lahko se pogovarjal z ljudmi iz drugega konca sveta in tisto mi je bilo tisto, wow, ne, super. Tako da takrat, mislim, to je bilo pač sredi 90-ih in se nekako nisem še znala predstavljati, da bi lahko to bila neka služba, neka pač takrat je bilo vse, mislim, taka zelo niša, ne, geekovska, ampak potem, ko se je pač to začelo širiti, je bila to nekako naravna odločitev zame. Po letu 80, takrat smo tukaj v inštitut dobili veliko Atarijev in jaz sem se takoj, so me še celo imeli za vzornico, da pri mojih letih sem se takoj lotila računalnika, sem si delala paleontološke baze, fosilov iz celega sveta, vse zelo, zelo izkoristila do konca, kar se je dalo izkoristiti. Potem po upokojitvi sem pa nehala. Ko sem se jaz odločila za računalništvo, sem se v bistvu odločila za nekaj, kar je povezano z matematiko. Torej, matematika je bila ozadje, logika, tisto, kar me je veselilo, računalništvo pa kot ena konkretizacija matematičnih idej, ena možnost, kako skomunicirati nekakšne rešitve matematičnih nalog ali pa logičnih nalog. Podiplomski študij pa prav tako je kar naravnost izšel naprej iz moje diplome, ki sem jo pa že delala na področju umetne inteligence. Tako da od diplome naprej sem v bistvu že vedela, da to je tisto, kar me zanima, kako zanalizirati podatke, kako računalnik lahko človeku pomaga z napovedovanjem, z analizo podatkov, z nekakšnimi vpogledi, recimo v velike količine podatkov, kakršnekoli. To so bili taki turbulentni cajti v mojem lifeu. Pač bila je ena točka, vsak človek ima v lifeu po mojem to neko točko, ki gre malo tako navzdol in pa nekje neko dno najde. In jaz sem bila takrat tam na dnu, ne, in pa sem prišla tle na audicijo in sem nekako tam po tistem dnu se malo sprehajala, ampak sem začela plezati gor, ne, po nekih kozjih potkah in sem v bistvu, ne vem, skozi to audicijo in skozi to, da sem sploh prišla na ta radio, se mi zdi, da sem prelezla ven iz tega dna, iz te luknje in zdaj v bistvu sem še gor. In ne vem, to je
ta plač, ta broadcast studio, pa nasploh cel ta radio študent, ne, da se umeni, cel ta radio me ohranja pri zdravi pameti. Imela sem eno zelo fajn profesorico za teorijo o nižji glasbeni in potem sem se nekako odločila, kako bi obdržala glasbo kot svojo dejavnost, pa mi je ona rekla, da se mogoče pa to bi bilo tudi zame. Jaz sploh nisem vedela, da obstaja teoretski oddelek na srednji glasbeni, zato ker to nekako ti nihče ne pove, mislim, vedno sam inštrument. In potem sem se vpisala, pač sem rekla, bom videla, kaj bo. Takrat sem še pač na drugo srednjo šolo zraven hodila in takrat mi je bilo pa v bistvu jasno, da je to. S tem letalstvom sem nekako gor zrasla, oče je pilot, mama je tudi letela jadralno. Veliko časa kot otrok sem preživela na letališču. Ne vem, to se me je dotaknilo, me je prevzeli in me ni spustili. In jaz tudi neke druge alternative nisem imela. Je bilo pa v bistvu v času, ko sem se vpisovala na fakulteto, težko, zelo črno je izgledalo in tudi to je bila zelo trmoglava odločitev. Ampak zaenkrat se je v redu razpletala. Ne. Se pa ne vedno, ker ta letalski trg in njegova dinamika in potrebe po pilotih so zelo nihajo in so generacije, ki so tudi zamudile svojo priložnost. Vojska je tak rigiden sistem. Mene tja pripeljala ta moja neskončno velika želja po letenju in pač vse, kar pa še zraven, sem vzela v zakup sam zato, da sem lahko letela. Ne. Sem bila pa tudi na eni točki vesela, da sem jo lahko zapustila, ker tiste stvari, ki so bile tam poleg letenja, meni niso bile blizu, se nisem najdla v njih in sem začutila, da moram iti, da nima smisla, da vztrajam, da se mučam, da se trpinčam in sem spokala in šla. Mislim, da je mojo usodo zapečatila botra, ki mi je kupila prvi računalnik. Sicer ga je pripeljala iz Avstrije in bila je ena škatla in zraven so bile diskete in jaz nisem vedela, kaj s tem početi. Potem sem pač dala diskete v škatlo in se je nekaj stvar inštalirala. V šoli vem, da smo takrat imeli nek kratek tečaj računalništva, kjer smo slikarju risali pač neke risbice in sem prišla domov in sem skušala to narediti, pa seveda ni šlo, ker je bil sam DOS na tistem računalniku. In potem smo v bistvu zbrali vse sile in našli guruja, ki mi je malo pokazal in me inštaliral te prve Windowse gor in jaz sem mislim, da v prvem dnevu uspela z eno slikco povoziti Winexe. Taki prvi dosežek je bil porušiti sistem. Pol pa mi je bilo čisto normalno, v bistvu, da bi šla računalništvo študirati, ker je bilo to kul enostavno. Recimo ena stvar, ki se mi tako dogaja, pa mi gre že kar časih na živce, tako da tudi fante, ki si edina punca ali ena izmed redkih punc in pač pozabijo na to, da si ženska. In je pa, ne vem, delaš pač v timu samih moških in potem tako pač so pripombe, končno pridejo kakšna ženska na obisk. Tako, ja, se sem jaz tudi tu, ne. Tako da to je malo včasih tako, ko pozabijo, oziroma pač, ker se tudi mogoče jaz nezavedno tudi postajam malo one of the guys, no, v bistvu.
včasih, ko sem začela, takrat je bilo še drugače, smo objavljali, rezultate smo objavljali in potem sem tiste separate poslala na 200-300 naslovov po celem svetu in so mi potem odgovarjali, tako da sem bila v osebnih stikih. Osebno skoraj sem poznala vse ljudi, ki so delali na istem področju kot jaz, iz celega sveta. Ko sem pa enkrat postala tehnica, pa pač, ne vem, na začetku se še malo loviš. Bala sem se v bistvu tako zelo eksperimentirati, ne, pa ko smo pa te gverile po noč imeli, da smo pač sam pritiskali knofe in večji šunder, ki je prišel ven, bolj je bilo fajn, ne. Sem pa se tudi malo sprostila s to mašinerijo in nisem več tako bila obremenjena s tem, kaj gre v eter, ne. Mislim, vsaj po noč, ne, pol čez dan sem pa pol že vedela, kakor knof naredi, ker sem po nočih sprobala in sem tudi pol si več upala tako čez dan, no. Te nočne gverile so fajn za take stvari, da se malo sprostiš z etrom, ker če ne, če te sam porinejo in delaš program in veš, da gre vse v živo, da te sliši, ne vem, 30.000 folka in tako, wow, fuck. Rada igram, ampak vadenje kot tista dejavnost, kateri moraš posvetiti večino življenja, me manj zanima kot pač ta kreativni proces, ne, ko smo o njem govorili. Mislim, ni tako adrenalinsko, pa tako, kot si ga ljudje predstavljajo. Ker v bistvu ta operacija na srečo po nas zelo gladko poteka. In tako da kaj zelo, ne vem, tacga ne bi mogla povedati in tudi upam, da bo tako ostalo do konca kariere. Te vse posebnosti mi na simulatorjih treniramo do nezavesti in tam so bolj taka doživetja. Z letala na srečo ne. Pol so mi stvari postale všeč. Pol je prišel spet tista, bom rekla, tisti del sinusne krivulje, ko mi je rekla, da imam tega dost, ne, mislim, zakaj sem šla računalništvo študirati, sploh ko doma so se začele, kaj bi ti meni naredila, to pa to, rabim za službo, le, pa tu, gled, te makroje se nauči, pa to še, pa to, pa ti bi lahko še to naredila. Sem rekla, okay, zakaj nisi šla nekaj čez druga, ne. Ampak danes mi ni žal niti malo, ne, danes ne bi zamenjala, res. Sploh zdaj, ko se stvari dogajajo, ko še punce učimo programirati, ko vidim tisti žar v njihovih očeh, ne, da bi vseeno rade delale to, kar delajo njihovi kolegi, ne vem, v službi, ne, da razbijemo ta misterij, da je pa res programiranje, hackanje, karkoli samo za fante, ne, ker ni. Samo pač fajn je, če imaš nekoga, ki ti malo pokaže, da veš, kje začeti. V bistvu najboljši občutek je takrat, ko rata. Takrat, ko neka ideja, ki se realizira na tak način, da najprej rata v smislu potrditve koncepta umetniškega, potem da rata v smislu potrditve znanstvenega koncepta. Torej, najbolj pomembno mi je, da projekt najprej rata znotraj vseh interdisciplinarnih strok, v bistvu, s katerimi sodelujem. Ker to pomeni, da je potrjen zato, da lahko razmišljam o tem, kako ga bom reprezentirala najširši javnosti. To so najboljši občutki. Mislim, pri meni je to zelo pač od vsakega projekta odvisno. Gre predvsem za to, da imam sama pri sebi občutek, da delam nekaj, kar je nekako pomembnega ali pa da pač nekomu drugemu tudi pomaga. Tako da bolj to me žene, da pač se mi zdi, da delam neke zanimive stvari zase, pa ja, da so tudi potem za druge uporabne. Vse delo toliko cenijo z denarjem. Denar pa denar. Če si na višjem položaju, moraš biti visoko višje plačan, tudi 20krat več plačan. Pa sem si rekla, če je nekomu dano, da je
recimo bolj brihten, ali pa da je imel možnost, da je diplomiral, mu ne pade krona z glave, če bo potem to svoje znanje dajal tudi drugim, ne glede na to, koliko denarja za to dobi. Moje izkušnje se mi zdi, so res tako pozitivne in fino je tako delovati v enem takem okolju. Sploh zato, ker to okolje je tako, da na koncu ti in tvoje delo in tvoji rezultati in to mora biti. Če tega ni nič in zaradi tega ni prostora, da bi te potem, ker pač narediš svoje delo in se vidi, da je narejeno in se besede končajo. Ja, jaz sem bila prav važna, ker so se začeli iz sveta zanimati za moje delo. Takrat sem bila resnično važna. Ja, to je tudi en dogodek. In sicer, ko sem dobila naročilo za skladbo iz Musik Bienala Berlin in so mi potem tam izvedli eno skladbo za orkester. In so bile tudi kritike v glavnem dobre in skratka. In takrat sem potem premišljala, da se lahko samo še večkrat kaj takega zgodi, da boljš kot to pa ne more biti. In tako in sem rekla, v bistvu zdaj je vseeno tudi, če se ne zgodi še enkrat. Zdaj vem, kako to zgleda in pač zdaj sem lahko mirna in lahko delam brez tega bremena, da bi morala nekam, ne vem kam prideti. Tako da ne toliko, da zdaj tam neko slavo doživiš, ampak tako, da vidiš, kako zgleda, ko si en trenutek tako nekako na vrhu. Potem so pa tudi najboljši občutki naprej. Takrat, če dobim potrditev oziroma od kakršenkoli odziv v bistvu od javnosti, ki niti ni bila vpletena v bistvu v vse te procese, ki so pripeljali do tega, v bistvu, da se je neka ideja reprezentirala na ta način, kakor se. Ful mi je všeč glasba, tako nasploh, ful imam rada glasbo zaradi tega. Pač poskušam sam širiti dobro glasbo, ne, in pač jaz pazim na to, da pač stvar ima nek smisel, da ima nek flow. Pač. Tudi kadar delam opreme, se mora pač biti neka povezava, če tudi je samo meni jasna. To, pač da nek flow.